Dedek Mraz že pošilja signale z Pohorja, vrh Pohorja je že malo pobeljen, kar pomeni, da se že pripravlja na prihod v mesto. 10. decembra na snežnem stadionu pod Pohorjem ob 17. uri se bo sedežnico pripeljal v mesto, potem pa bo prepotoval domala vse mariborske mestne četrti, krajevne skupnosti. Verjamemo, da se bo dotaknil pravzaprav vseh otrok, ker bo tudi potoval po vrtcih in vsi ga bojo lahko srečali. Letos mu bojo celo dali lahko tudi roko in bombone bo delil, kar zdaj v zadnjih dveh letih pač ni bilo možno. No, od 13. do 22. bojo ti sprevodi potekali, 28. decembra pa se bo poslovil, obiskal bo Velinsko mesto, kjer bo predhodno še predstavica, pa se potem na velikem odru Trga Leona Štuklja poslovil, pomahal v slovo in verjamem, da bo obljubil, da prihodnje leto spet pride. To osrednje dogajanje z naše strani v decembru bo tudi spremljale praznične delavnice v Domu stvarjalnosti mladih. Že nekaj let jih imenujemo darila srca, to pa zato, ker otroke želimo spodbujati, da lahko darila tudi sami izdelajo in da so taka darila tudi najbolj srčna in ni potrebno veliko denarja za to, da nekoga obdarimo ob teh prazničnem času. Pa seveda zadnji dnevi decembra pa so tu še novoletne počitnice, od 27. do 30. bodo potekali od 8. do 16. ure v Domu stvarjalnosti mladih.